tell me my love. Dentro de ti sentí mi rock and roll. Oh, with this bad boy, so go keep on me. Miss a lot of something to you. Cheers, be beauty, tell me it's beauty. To me, we'll be beat out. Oh yeah, gave me my life. Then go and kiss that man, we don't get it all. Woo! Gave me my life. Then go and kiss that man, we don't get it all. Two bad boys are full of people, they miss a lot of something to achieve. To help you, Večer, čestitam, prisotni, ki gledate tole oddajo, boste prisostvovali najtežjemu intervjuju v življenju mojem sploh, ki imam za goste, Baywatch. Živjo. Živjo. Ne razložim, zakaj je tako težek intervju, ker ne vem, kaj navaj... Vaj, da so že videli. Ja, ne vem, če so. Na tem posnetku. Zgoraj brez. Zgoraj brez. Moj bivši band, bivše bodoče in ne vem kaj. Zato bo to težko. Kaj ne vaj vprašam, pa da še ne vem? Kaj pa, če zamenjamo koncept odaje, pa mi dva tebe sprašujem? Vpraši. Kar vpraši, kaj te zanima? Ne vem, recimo, kako je, če hočeš na sobotni noči še en komad ponuditi? Ne, bom mi povedal, kaj je bilo. Ti povej, kaj se je zgodil, recimo, ker ste hoteli ponoviti eno skladbo v konkretni sobotni noči in kako so odreagirali? Kaj smo hoteli. Ja, kaj smo hoteli. Ja, v bistvu smo hoteli ponoviti eno skladbo in kaj sem rekel, da bi še enega odigral, sem videl, da sem rekel to v temo, ker že noben več ni bilo. Čistilke so bile že. Sam še čistilke so. No, kamere so pospravili konec. Takole bomo, glavni gonilni del skupine, avtorja besedil in skladb, nasplošno. Razen na Saza so pravijo, da so avtori drugi. Kaj je to pomeni? Ja, ne vem, imajo težave s tem, Šalhar M. Na Saza so imeli hude težave zaradi tega, ker sem videl brata in sicer eden je Miha, eden pa Matejoš in pol je dost teh prijav za pač vrtenje komada prišlo z napisom M. Šalhar, M. Šalhar. In oni so zdaj to obravnavali kot en tak zelo, zelo velik problem in sicer komu zdaj izplača, če sta dvakrat M. Šalhar. In dobro, da so prišla v zadnjem momentu, kaj drugač bi šel ta denar v fond. Njihov. Vide, sta popisane na Sazosu kot? Sada. Kot mi in ma. Mima. Mima. Mima Šalhar. Tako ne bi se kratice, no. Mami. Ja, v bistvu mami, zmer sebe to prvo ga povem. No, tako skrati, ja. Sazosu lahko zdaj poveste, da je to ni ena oseba, sta dve in to Mima. Mima. To je zelo. To je bil še live posnetek, zdaj smo pogledali en videospot. Kjer? Ne vem. Ladice najbolj. Ok, glejte Blaž. Zagorela temno laska komaj 17 let. Pet z mano te bom dvignil, boš bolje videla svet. Ni važen verouk, ni se in ni važna šola. Postala boš kraljica mojega rock'n'rolla. Jaz kratek bom popeljal v svoj prelepi svet, ker vlada pivo, čipsi in mali nogomet. Nikar ne skrbi mala, najboljši sem na svetu, nedolžnih nedrih tvojih večni ogen bom zanetu. Come on, baby, light my fire. To je kralj, to je car.
gorila temno laska komaj 17 let. Pejt z mano, te bom vinil, boš bolje vila se. Te pelu bom na morje, pod zvezami boš spala. Vročici noči so v susnik mi boš dala. Ko ti bom rekel plazi, ti se boš plazila. Ko rekel ti bom ljubi, me nežno boš ljubila. Ob mene moš bit hladna, tud če greš na južni pol. Ker mojih hlačah vlada power rock'n'roll. Demeral, baby, si vitorial. To je kral, to je car. Gremo ladico budavlat, ladico budavlat. Komaj 17 let, pet z mano te bom dignil, boš bolje vila svet. Odprl bom šampejna, natresu ti kokejna, se skupi bom začinil še z masado mazepejna. Igrala bova... Igrala bosta igro eno. Rastno, celo noč. Ne vem, kaj ne vprašam. Pri kjerem video spotu ste se najbolj zabavili? Recimo, zdaj so že štirje, ne? Zdaj so štirje. Jaz definitivno pri tem. Ja, ti definitivno. Jaz pa kukaj že tudi sam veš, sem se pri vseh precej zabavil. In sem zaradi tega tudi slišal od članov, ne, ostalih. A ja. Ja, meni v bistvu osebno je blazen dolg cajt snemati video spote. Pa po svoje tudi zabava, ampak zmer se veselim, da bo ful dober, pa na konc, kaj prijem tja, pa ko moram sam čakati, pa nekaj, pa... Pa dobro, vse to je princip tudi nastopov, ne? 4 ure se voziš, 2 ure opremo postavljaš, tonsko delaš, pa pa čakaš nastop, vse... Vem, sem, nastop je že toliko ena odtečena zadeva, da si se že sprijazno s tem, pri spotu pa vsaki čupaš na nekaj noga. Čist nekaj noga. Na nove dogodivščine, na konc. Jaz sem se zdaj odločil, da mi naslednji spot jaz režiru. Zato, da ne otrije, mislim, pravzaprav bom delil še več, ampak saj jaz imam toliko nastopil, ker zmer, a veš, pevca gremo in pa moram jaz tega pije v zadnji, jaz pa veselo tam pred kamero ždim in unijo strino štela. Se ti se lahko postaviš v kot, če te mod, da si preveč izpostavljen? Tudi. Morda. A boš pričesko pokazal? Pričesko? Ja. Ne vem. Vse smo videli pred, ne. Ja. Nova pridobitev. Čestitamo. Pridobitev? Zakaj pa to? Nova izgubitev. Izgubitev. Zdaj moram vse popravic povedati. Saj. Si stavo zgubil ali... Ja, pravzaprav je šlo za neke vrste uši. Ok, no, v redu. Malo za šalo, malo za res. Si ti tudi strigil? Kdo se je pa to? Ja, jaz bi se pa nekako mogel, ampak se tako odločam iz tedna v teden, da zdaj se pa bom, ampak kakor vidiš... Je frizer zmeri za sedem. Precej časa traja. Ja, ne vem, če se bom. Imam pa jaz mašinca zdaj, tako da lahko te doleti. Nov album, Dilema, spet v Tivoli, v Tivoli ste že delali. Kaj povedala? A zakaj smo se vrnili tja? Zakaj, recimo? Tivoli smo se čist tako vrnili, v bistvu, ja, po tem principu Bumeranga, pa tudi zaradi tega, ne vem, pač z našim producentom, Dejanom Radičevičem, se super razumemo in pač tam je njegov ustvarjalno okolje, zato smo se vrnili tja, pa tudi sam studio, v bistvu se da realizirati noter nekako tist, ki si zamisliš, ne. Čeprav bi človek rabil še kakšen mesec, dva dalj časa, tako jaz bi skozi delil muziko pa snemil, ampak jaz mislim, da smo kar dober naredili. No, tole zdaj še ne bo, z Dileme bo še zmeri sta prvega albuma Komu stoji in pa Jurija za Per. Prašam se odkaj, ne samo na čeri kočka.
najpadla i na zgubu sam vse kar sem imel. Čevle zdaj po faracak pa jurja za pel. Mater, to res ne bi smel. Res ne bi smel. Res ne bi smel. Čut premal, kaj da živiš. Da vse sem kjeru kamo čiri, pa mislim kamo jutr. Čut premal, kaj da živiš. Da vse sem kjeru kamo čiri, pa mislim kamo jutr. Še kar rabo še mer. Pa jurja za pel. Ja, pa jurja za pel. Več je takih jutr, kaj so v bistvu popoldnevi. Še zmer ne vem zakaj. Včasih imaš, včasih nimaš, to zdaj ni važno. Lahko pa probi kdaj. Upam na enkrat kocka bo padla in da se to kar rabim dobim. Do takrat s levo da iz pera na per. To si lahko govorim. Lahko govorim. Lahko govorim. Čist premal cajta zviš. Da vse se kjeru kamo čiri, pa mislim kamo jutr. Čist premal cajta zviš. Da vse se kjeru kamo čiri, pa mislim kamo jutr. Vse kar rabo še ne, pa jurja za pel. Ja, pa jurja za pel. Tako, tudi skozi jurja smo se prebili. Zelo na hitro. Ja. Ja, to je še en dokaz, kakšno smolo smo imeli v bistvu z dajanjem naslov na prvi ploščini. Se ti ne zdi, da so posrečeni? Mislim, posrečeni, meni so čisto v redu, ampak nažalost ugotavljam v bistvu, da imajo ljudje če dali manj časa, da bi lahko skoncentrirano muziko poslušali in da si avtomatsko posvojen že kar po naslovu. Ne? Na prv? Ne vem, na primer prideš na eno oddajo, ker sicer se ni na tej televizijski hiši zgodila, tako da ne bom nobenega klepo pluval, ampak tako prideš tja in pač odigraš ta komad in potem pride un človek, ki povezuje program do tebe in prav tako, pa kaj misliš, bo Jurja dovolj zaper naslednje leto, kada je to osnovan point komada, nekak je on inflacijo, z inflacijo je to povezal, Jurja zaper, da to pa zdaj pa drama, bo pa per Jurja. Vse to je po en strani vidimo, da je tako univerzalen komar. A veš? Ja, ne sej. Inter komar. Dosti je bilo takih naslovov, se veš. Lahko pa pokaže ti bojne rane, glede na to, da... Bojne rane? Ja, recimo koncert, ki si fasil zadeve, večkrat si jih želel. Tukaj. Kaj je to? Tukaj je bilo na enem koncertu. Ne, ja, ni, to se je že zacelo. No, pa povej štorijo saj. Ja, ljudje mi mečejo stvari, kadar pojem. Ne, pravzaprav gre za to, da je pri nas nek tak pomankanje kulture, se mi zdi. Da če človek v občinstvu ima nekaj v rokah, ki ne ve, kaj bi s tem naredil, pol se odloči, da bo zdaj to vrgu pevcu v glavo. Kako se znači manifiko, recimo so blato metalne. Vem, samo jaz sploh ne razumem, zakaj. Mislim, ker če bi jaz hotel, da vame blat meče, bi pač prišel na odor, ne rabimo nobenih vaj, nobenega ozvočenja, se na glas zadere, mečte stvari vame in... Ne, kletuco. Pa... Ali pa to, ja. Sploh ne, ali pa karkoli. Tako pa ne vem, gre za neko muziko, pa to, da se mi dosti vlagamo nek trud v to, da produciramo glasbo in mi v ne piksne odpera, ki jih dobim. Kaj so vse dobil v glavo? Dve ali tri piksne odpera. Ti si jih dobil, ne samo v glavo? Ručaj, pol ručaj od tehnika. Jaz sem dobil pa ja, v reproduktivne organe sem dobil enkrat. Nika ne more imeti več otrok. To da veste. Ja, tako ne, to ni slaba cool, kultura. Definitivno. To ni cool. Enkrat sem tudi se spoprijel s tem fizično. Sem človeka videl in šel dol z odra in obračunal z njim, pa so me pol vlačili po cajtengi, da sem agresivc, pa ne vem kaj. V bistvu sem pa naredil isto, kar je on naredil. Nekako sem se v njegovem tonu pogovarjal, pa spet ni bilo v redu, tako da ne vem. Se mi zdi, da bi lahko publika recimo nehala smetati stvari na odra. Ali pa rože, pa jointe, pa pere, pa to polne, ne, meče na odr. Spodnice, medvedke, dal. No, želje si izrazil, zdaj bomo pa videli še ta zadnji spot na lestvici Nočem. Dajmo. Fuck off, da.
se bo prošlo čim prej iz točke A v točko B. Tako, še zadnje vprašanje, kaj boste povedala gledalcem, poslušalcem, gledalkam sploh? Ja, ne vem, nasploh bi povedal, pač naša situacija je taka, mi gremo naprej, ne vem, verjetno bomo čez kakšen let posneli pa izdali tretjo plato, ko v bistvu smo zato tukaj, da muziko delamo, pa jo igramo okrog. Zdaj, če bo to vam, drage gledalci in gledalci, gledalke in gledalci, všeč, je to lepo, ne? Če pa ne, pa tudi v redu. V redu. Hvala vama. Hvala te. Hvala te. Namučila ste me. Težko, ja.